Zakaj hribi? Zakaj take zgodne, nečloveške ure? Stati ob 2 zjutraj, se pelati do skladišča, zapraviti opremo in še hoditi par ur. Vsak hribolazec, ki je kdaj doživel sončni vzhod ali pa sončni zahod v hribih, pozna ta evforičen občutek. Občutek, katerega ne moreš opisati, občutek sreče. Višje kot si, težja kot je tura, močnejši je ta občutek. S težavnostjo pride tudi fokus, koncentracija, popolna zbranost, da ne narediš napake. Da ne zapneš derezo, zahlačnico, da stopiš naravnost, da preveriš, da cepin drži. Pa te odklopi od vseh težav iz doline in začneš živeti v sedanjosti. V tem trenutku, v tem, kar šteje, to sekundo. Danes moja tura ni bila neki hudo težka, sem samo na viševnih šel. Sončni vzhod je bil ful lep, vem pa, da če bi šel na eno veliko težjo turo, bi ta občutek bil toliko močnejši. Danes vam hočem predstaviti drug del hribov, drugo plat hribov, ki ni vedno dinamičnosti akcije, non-stop, nekega teranja. Ampak se da jih gre v hribe tudi samo spočiti, malo z glavo na off, resetirati. Smisli si premalkrat vzamemo čas za sebe. Vedno je nekaj, kar imamo v mislih, nekaj razmišljamo, nekaj planiramo. Medtem, ko si premalo vzamemo časa za zdaj, za ta trenutek zdaj. In to je to, kar jaz dan delam. Sem tukaj za zdaj. Včeraj sem končal službo ob 8:30 zvečer. Domov sem prišel ob 9:30 zvečer. Pripraviti opremo, iti spat za par ur in po noči vstati. Z avtom pelati na Pokljuko in iti v hribe. Kaj češ lepega? Danes je pa z mano Laki, to je pa tale cepin, bivši cepin od moje mame. Do lanskega leta sem moje vse zimske ture lezel z njim, dokaj nisem pač banditov kupil, pa tudi banditov sem se kar malo težko navadil, ker sem top čas plezel s tem. Je pa z mano še vedno na kakšnih lažjih turah, ker pač ima neko sentimentalno vrednost. Pa miška cajta, ker sem tako hitro vlekel, pa lahko še malo bled pogledal.
da se danes poslavljam. Jaz upam, da ste uživali vsaj pol tok zraveno pogledanje vloga, kot sem jaz uživo. Do vrha sem rabil, nimam pojma minut, sem pa zraven ful uživo. V kratkem odpiram nazaj svoje tečaje landscape fotografije, podavabljeni jih v gledu mojega Instagram profila in pa Facebook page-a, kjer redno objavljam gor svoje termine. Upam, da si, če ne za drugega zaradi tega vloga, zdaj vzamete čas za sebe, malo za uživati v naravi, pa malo za sprostitev. To je to za danes, režimo za vsak subscribe, like in pa comment. Čau. This is not mine.